upravljanja kapitalskih naložb Republike Slovenije za obdobje 2011-2015. Zato vabim ministra za finance Franca Križaniča in pa člana uprave Agencije za upravljanje kapitalskih naložb Republike Slovenije Marka Goloba, da se mi pripusta in vam mosta pojasnila. Dobar dan. Torej, spoštovani, danes smo sprejeli kar nekaj stališč v zvezi s pripravo strategije upravljanja kapitalskih rezervov države. Ta se bo nekoliko zavlekla čez zakonski rok, vendar je v prvih verzijah že narejena, terja pa popravke, zlasti pa takšno strukturo, da bo javno finančno vzdržna. V sklepih danes sprejetih smo se najprej seznanili z delovno verzijo strategije upravljanja kapitalskih naložb Republike Slovenije za obdobje 2011-2015 in pa s podlagami en od podlag za to strategijo. To so vse te strategije, ki ste jih pripravila KAT in SOD, skupaj tudi z načrtom zamenjave premoženja, da bi sledili strateškosti posameznih naložb. Na to smo v tem okviru vzeli na znanje opredelitev strateških naložb in na to naložili agenciji, da pripravi tri scenarije, na kakšen način bodo strateške naložbe upravljane, opredeljene in vzdrževane, ne da bi to resno prizadelo javne finance in obenem ohranilo izvajanje funkcij KAD-a in zlasti SOD-a, ki seveda mora odplačati svoje dolgove oziroma svoje obveznice. Do 14. julija mora agencija pripraviti te scenarije, po katerih se bo brez doma število strateških naložb nekoliko skrčilo in predstavljali bo načrt, kako bosta KAD in SOD, kako odkupnega donosa SOD pa seveda se prodajo določenega premoženja, po možnosti nestrateškega plačala svoje dolgove. V nadaljni diskusiji so se odprla še nekatera druga vprašanja, tako da smo sprejeli še naslednje tri sklepe. Najprej, da mora agencija v celoti upoštevati strategijo s področja energetike, ki jo pripravlja ministrstvo za gospodarstvo in jo sprejela vlada, tako da mora neke pomanjkljivosti še strategije upravljanja kapitalskih rezervov države 2011-2015 odstraniti na tem področju. Potem smo se odločili, da agencija dozame strategije upravljanja strateških naložb Slovensko tiskovno agencijo in študentski dom Korotan, ker so v bistvu tako naravi inštitucije neprofitnega značaja in v bistvu to, kar ustvari ta reinvestirata v nadaljno dejavnost na svojem področju. Končno smo se odločili, da bo naše ministrstvo, se pravi ministrstvo za finance, do 31. julija pripravilo predlog novele zakona o upravljanju kapitalskih naložb države, v katerem bo jasno opredelilo razmejitve pristojnosti med posameznimi upravljalci premoženja. Tu ima agencija že nekaj predlogov, nekaj predlogov se pojavilo tudi v strokovni javnosti, nekaj se je pokazalo med izvajanjem upravljanja v sedanji strukturi in to bodo potrebne nekaj izboljšave. Zdaj bomo se še gospod Golob, vaše videnje današnje razprave. Hvala lepa. Mi zdaj vstopamo v drugi krog usklajevanja strategije. Ta je